Včeraj je predsednik Bush skoraj kot darilo za Valentinovo podpisal 168 milijonski paket, ki bo v žep vsakega američana poslal med 300 in 1200 dolarji. Ta denar naj bi porabili za zapravljanje, ki naj bi spodbudilo ameriško ekonomsko recesijo. Torej v nasprotju svojo zapravljivo ameriško dušo je večina prebivalcev povedala, da bodo ta ček porabili ali za plačilo energetskih stroškov ali pa ga bodo vložili v banko. Tako ekonomisti sedaj veselo razpravljajo, ali je bil ta paket sploh smiseln. Bela hiša je najavila, da bo Bush v soboto odpotoval na 6-dnevni obisk 5 afriških držav. Kljub temu, da njegov predstavnik za javnost pravi, da bo pot posvečena odpravi konfliktov v Afriki, je iz plana in najavljenih predsednikovih govorov jasno, da gre bolj za obisk v stilu, kaj vas osrečuje in ne kaj vas razorožuje. Predsednik ne bo obiskal ne Kongo, ne Kenijo, ki je na robu civilne vojne, ne od vojna razdrani Sudan. V javnosti se ne govori preveč o kalifornijskem mestu Berkeley, ki je dom eni od najbolj znanih ameriških univerz in kjer so v protest vojni zažgali ameriško zastavo. Vse skupaj se je začelo, ko je mesto odpovedalo gostoljubje marinskim rekrutom. Zadeva je mesto razdelila na dva dela. Prvi, ki je proti vojni, je novemu pravilu zaploskalo, drugi, ki pravi, da ameriški vojaki niso odgovorni za ameriško politiko, ter da zato ne smejo biti politično kaznovani, pa so začeli protestirati. In tako so včeraj obe skupini protestirali druga proti drugi. Zmagovalca še ni. Ravno za Valentinovo so uspeli v Teksasu na zveznem sodišču doseči, da so odstranili prepoved prodajanja seks, igračk in pripomočkov v tej južni ameriški državi. Proponenti prodaje so zmago dosegli s tem, da so se sklicevali na 14. amandma ameriške ustave, da Teksas ne more usiliti svoje javne morale v privatne prostore občanov. Radijska postaja v Charlestonu pravi, da na Valentinovo niso vsi srečno zaljubljeni. Zato so za danes organizirali nagradno igro, kjer nesrečni pari pošljajo na radio svoja imena in srčno upajo, da bodo izžrebani. Srečni izžrebanec bo namreč za nagrado dobil zaston ločitev. Moto oddaje je, če ti damo na Valentinovo kot nagrado karte za koncert, te osrečimo za en dan, če ti damo ločitev, te osrečimo za preostanek življenja. Za Radio Študent iz Amerike komentira Lidija Poljaček.